Kaj pa vi, kolikokrat ste že kupili opremo, samo zato, ker je eden na YouTubeu rekel, da je tista stvar dobra. Dajmo danes reči kakšno na to temo. Veste, kaj se mi je ravno kar zgodilo? Sem prišel skoraj do Petrola, skoraj, malo mi je manjkalo in mi je zmanjkalo benzina. Me je pusto nadsedili, sem mohel pahati, vsi so troble, sem padel vse štiri. Se zgodi, kaj češ? Vsi vlogeri imamo na začetki isti problem in sicer jed ven med ljudi in govoriti v kameru in med tem, kaj te vsi gledajo, ne? Vsaj občutki med, da te vsi gledajo, čeprav noben ne gleda. Če ti je nerodno snemati video posnetka v Sloveniji, ker te vsi razumejo, imam en nasvet. Greš v drugo državo, ker te noben ne razume in lahko govoriš in govoriš in govoriš in itak. Noben te ne razume, enostavno je. Da mi bo lažje, sem za prvi zunanji vlog, tako v izbral Staro Gorico. To je stari del Gorice, ki je v Italiji in tukaj noben ne razume slovensko. Hodiš lepo zdraven ljudi in govoriš kar češ. Ma tu kapiši sloveno? No. Ma prav neč? No. Prav neč? No. Soltanto italijano? Si. Čau ma, voj parlate sloveno? No. No? Ok, grazie. No. Ma voj parlate sloveno? No. No? Ma prav plenjente? No. Vidiš, če ne znaš italijansko, niti punca si ne dobiš to v Italiji. Mislite, da znaš slovensko? Ma ti razumeš slovensko? No, non capisco. Non capisce, ne razume. Čau. Čau, buona giornata. Grazie a te, čau. Ti ve tudi ne znajo slovensko, sigurno ne. Znaš te slovensko? Ja, smo zamejci. Ojej, na to pa nisem pomislil. Zakaj sem pa danes prišel sem? Prišel sem testirati novega Fujija. Fuji X-T3, ki mi je poslal Fuji Slovenija. Tako da Fuji Slovenija, hvala. Zakaj ne bi med testiranjem posnel še vlog o eni zelo pomembni zadevi. Ena stvar, ki se jo morate vsi zavedati, ko gledate moj kanal. Kolikokrat ste si pred nakupom neka določena oprema pogledali video o tisti opremi? Kaj se zdi tistemu, ki jo že uporablja, kakšni so nasveti, kaj so prednosti, kaj slabosti? In kolikokrat niste povsem verjeli vsemu, kar je tisti, ki je delal review, rekel? Meni se to dogaja, ko gledam video o fotografski opremi. Nikoli ne bi rad kupil nekaj, za kar nekdo reče, da je dobro, čeprav ni dobro. Zadnja 4 meseca, ki delam YouTube o fotografiji v slovenščini, se mi je odprlo toliko možnosti za vse, da skoraj nisem predstavljal, da bo dejansko tako, ko je. In ja, dobivam ponudbe raznih proizvajalcev, tako fotoaparatov, fotografskih objektivov in ostale opreme, da bi za njih testiral in naredil video. Vse lepo in prav, dokler nisem dobil tega maila. Še neuveljavljen proizvajalec opreme za fotografe mi je pisal in mi v zameno za reklamo za njegov produkt ponudil precejšnji znesek. Za 3 videe, v katerih bi moral prebrati točno to, kar bi je napisal in pohvalil njegov izdelek, čeprav ni to, ponudil kar precejšnje plačilo. Še zmeraj mislim, da mu vsi gledajo. Seveda sem takoj pomislil, wow, super, ej, tu je to. Končno dobivam plačeno zato, da nekaj reviewja delam oziroma da testiram opremo, ampak pol sem pomislil, je res to? Je res to test, kaj jaz želim? Bo jaz res vam povedal, kaj si o tistem predmetu mislim. Naprimer, zdaj testiram Fujija. Ja, Fuji Slovenija mi je poslal ta fotoaparat povsem brezplačno in za review oziroma za test ne dobim nič. Ne dobim plačeno. Jaz ne dobim plačeno, zato da bi rekel, da je ta aparat dober. Moje mnenje bo prav moje mnenje. Ne bom delal mojega YouTuba v nek komercialni kanal, za katerega boste si rekli, lej, vse je dobil plačeno, zato da je to povedal. Ne. Tako da, predragi tisti, ki se mi to dal. Spoštujem to. Zavedam se, da je težko uspeti. Tudi meni je težko, da pridobim vaše zaupanje. Zaupanje vas gledalcev, ki me podpirate. Tak način je kratkoročni, tako da ne. In veste, kam sodejo taki maili? Ja, če noter. mi je žal, ampak tako je. Živimo v času, ko smo prenatrpani s vsemi ponudbami, z reklamami, z informacijami in zadnje, kar je, si želite še to, da tisto, kar pogledate, tistih 5 minut, ki zamudite, da si ogledate ta vlog ali ta tutorial ali review enega izdelka, da na koncu ugotovite, da je bilo plačeno in da je vse skupaj fake. Ne. Enkrat si boste pogledali tak review, naslednjič ga ne boste več odprli in tega ničem. Vse, kar bo prišlo tako, kako je bil tisti mail, bom rekel ne, hvala in ukoš z njimi. Želim ohraniti moje gledalce, pomembni ste mi, mar mi je za vas in želim vam dati samo najboljše informacije. In ne bom mojega YouTube kanala spreminjal v nekaj, kar nisem jaz. Lahko je taka priložnost zdaj edina in se mi ne bo več pojavila, ker lahko bom ta denar, ki sem zdaj zavrnil, rabu. Lahko v prihodnosti ne bom več sodeloval s tistim proizvajalcem. Lahko mi ne bo več poslal opreme na test, tudi če si bom želel. Ampak jaz mislim, da moraš ostati pristen. Čeprav delam malo cajta, tudi delam za vas. Tudi, ja, delam zame. Seveda delam, zato ker mi je všeč, zato ker si želim iz sebe nekaj narediti, ampak ne za vsako ceno. Ne za ceno zato, da bom govoril nekaj, kar ni res. Ne bom rekel jaz, da je neka stvar dobra, če vem, da ni dobra. Ne bom pohvalil, če ni ok. In bom pohvalil, če je neka stvar ok, če tudi bojo vsi rekli, da ni ok. Koliko bodo se rekel ok? Prevečkrat ponavljam isto besedo. Dajte si zapomniti. Denar ni vse. Zaupanje je tisto, ki pele vse naprej. In dokler bo zaupanje, dokler boste zaupali, da vam povem, da je tisto, kar rečem, da je ok, da je ok, tisto, kar rečem, da ni ok, ni ok, do takrat vem, da bo moj kanal lepo laufal naprej. In do takrat boste vedeli, da spoštujem tudi vse vas gledalcev, vse vas naročnika, vsi, ki mi podpirate. Tudi tisti, ki dajeste dislajka, ja, tisti dislajki me delajo še bolj močna, še boljša. Super. Čau, ma Vojka Peter Sloveno? Ja. Ja? Ja. Zakon. Sem z Goriških Brd. Z Goriških Brd. Zakon. Voj? No. Però noi ci capiamo. In na more si kapiše tutto. Ljubezen se razume. In namorati se... Ok, sem za dno. Hvala, čau. Ljubezen rešil vse. Ljubezen ne pozna ovir. Sem upodoben kaj? Ne tato. Vidiš, da to zna slovensko. Wow, veste, kva sem zdaj srečal? Jaz sem Alvis. Alvis. Zdravo, živijo. Gospod Alvis dela za National Geographic, dela dokumentarca za BBC. Smo začeli govoriti in wow. Kaj vi točno delaste za National BBC? Ba nič. Kako je skromen, kako je to všeč, je skromen, dejansko je pa ful velikih projektov je za njim, dokumentarci od Slovenije, od vojne, o zgodovini, wow, ne morem verjeti.